Živjo in prav lepo pozdravljeni pri skupnem ustvarjanju. Na današnji voščilnici bomo ponovno uporabili lepilni trak, tokrat na most gumi. Pripravljeno imam kvadratno osnovo za voščilnico, zdaj pa iz belega papirja izrežem še največji valovit kvadrat. Motiv na voščilnici bo obrobljen z vrvico, zato potrebujem 4 luknje, skozi katero bom vrvico napeljala. In jaz si pomagam z enim manjšim izrezom kvadrata, ki sem ga postavila na sredino, zato da sem lažje dobila, na katerih mestih moram narediti lukance. Skozi katere zdaj napeljem takšen vrvičast okvir. Tako pripravljen kvadrat bo nekaj časa počakal, da pripravimo še most gumo z lepilnim trakom. Ker želim, da so moji izrezki rumene barve, si zdaj lepilni trak zalepim na preki papir, da ga bom lahko pobarvala. Lepilni trak lahko barvamo z vsemi mediji, ki so na alkoholni osnovi. Jaz bom uporabljala alkoholni tuš, ki ga nanesem na blazinico, nato pa nekajkrat potegnem po lepilnem traku. Najprej malo počakamo, da se posuši, potem pa lepilni trak prenesemo na most gumo. Iz tako pripravljene most gume zdaj lahko izrežemo karkoli želimo in vsi izrezki bodo imeli takšen sijaj in bili obenem že lepo 3D debeli. Jaz bom iz nje izrezala voščilo in nekaj zvezd za okras. Črki E zdaj odrežemo vijugo, tako da dobimo besedo prazniki. Na hrbtno stran izreza nanesemo nekaj kapljic močnega lepila in jo nato zalepimo na dno tega kvadrata, ki smo ga pripravili prej. Jaz obtežim s ploščico in počakam nekaj trenutkov, da se dobro zalepi. In takole izgleda naš svetleč in 3D napis, ko je zalepljen na papir. Ker bo po voščilnici skakljal razposajeni palček, zdaj dodamo še besedo hura, da dobimo bolj veselo in manj resno voščilo. Zdaj zalepimo palčka in okrasne zvezde. Eno dodamo na kapo. Drugo v roko. Z ostalimi pa okrasimo okolico. Za krilno ploščico jih malce pritisnemo v papir, da se dobro zalepijo. Na koncu pa vse skupaj poživimo z nekaj malimi srci in pikami. V kot pa zalepimo pentljo. In na to tako pripravljen kvadrat zalepimo na osnovo. Hvala za prijetno ustvarjalno družbo in se vidimo kmalu. Čau, čau!